Vesna Janković, uradno še vedno žena Jureta Jankovića, se je usedla pred našo kamero. Spregovorila je o razhodu in težavnem obdobju, ki je za njo. Kako bi opisala? Absolutno je za mano eno zelo, zelo težko obdobje, ampak človek, ko dejansko pade zelo trdo na tla, ima samo dve možnosti. Ali gre še globje, da se popolnoma potopi, ali pa začne korakati naprej. Prišlo je, zjutraj sem se zbudila in sem rekla, dosti je joka, dosti je bilo solza, gremo naprej, novim zmagam naproti. Vesna je vsekakor na dobri poti. Svojo pozornost namenja predvsem poslovnim načrtom, katerim se predtem ni imela možnosti posvečati. Presenetila nas je z novico, ki bo zagotovo dvignila veliko prahu. Potem sem se začela tudi zelo intenzivno spogledovati s politiko. Sem zaradi osebnih razlogov nekako šla par korakov nazaj. Zdaj me je pač nekako prepričal gospod Čirič, da zelo resno razmišljam o doktoratu iz politike v tujini. Ne pri nas, ampak v tujini. Vesna bo očitno samozavestno stopila na politični parket. S svojim ravnanjem se trudi biti zgled otrokoma. Ne glede na to, da sta še mlada, odnose med staršema zelo dobro razumeta. Ker smo imeli takšne in drugačne situacije zaradi spleta okoliščin, tako da presneto dobro razumeta, sta fantastična, zato ker jo tudi z Juretom, bom rekla, ne glede na vse skupaj zelo dobro vodiva. Vesna je srečna. Pred seboj ima še veliko ciljev, ki jih bo z lahkoto uresničila o podpori tistih, ki največ pomenijo. Poleg mame, očeta, sestre, nečakinje, prijateljca in tudi Saša, ker brez teh ljudi bi zelo, zelo težko tudi preživela tako vse skupaj. Dobila sem nazaj svoje samospoštovanje. Dostojanstvo, samo podobo, na kateri je določena oseba zelo, zelo veliko delala, zelo veliko energije je tudi dajala vame, ker in do smrti bom tudi hvaležna za vsa ta dejanja, res. Samozavestna, pozitivna in dobre volje nas je prepričala, da nima česa skrivati. Še več, sebe bo zelo podrobno razkrila v naši novi oddaji Sladko življenje. Bo fajn presenečenja bodo, tako da nekako se prepuščam temu toku, zagotovo bo pa luštena. Vesna torej živi novo življenje, ki si ga boste lahko kmalo ogledali na Planet TV.